ali bo vanj otrok tudi vegan. Meni se to zdi nekaj tako samoumevnega, kot se njim zdi samoumevno, da bo njih otrok vse jed. Mi dva sva tako prepričana v rastlinsko prehrano, da tu v bistvu mi ja ne rajma dobenih obrazložitev, oba sva dovolj opremljena z znanjem, oba veva, da je ta prehrana popolnoma varna v vseh življenjskih obdobjih, se pravi za nosečnice, za majhne dojenčke, za dojenčke, za majhne otroke, za starostnike, za vse ljudi. V beljakovinah živalskega izvora ni niti enega hranila, katerega ne bi dobili za rastlinsko prehrano. Torej je nelogično, da noseča ženska ne bi dobila iz rastlinske prehrane popolnoma vsega, kar dobi iz beljakovin živalskega izvora.